Dvoboj spodnjega dela lestvice je potekal v Velenju, kjer so domači knapi pričakali Luko Koper. Gostje so v težkem položaju na predzadnjem mestu, Velenjčani nekoliko boljši, ampak še vedno se morajo boriti za obstanek med prvoligaši. Tole je že 11. minuta in gol za goste. Zadel je Valencia po veliki napaki obrambe Velenja in Koper je vodil že v 11. minuti 0:1. Žoga pred gol, Bolha je zgrešil žogo, Valencia pa je zabil za prednost Primorcev. 15. minuta in nova kombinacija za Kanarčke. Poizkus daleč je bil to dober strel Jake Štromajerja, ampak Radan je dobro obranil in je bil tudi postavljen. Še napad gostov, ki so bolje štartali. Belima Rodriguez je bil sam pred golom, Radan je tokrat rešil Rudar. Napad tudi za domače, močan strel Senada Jahića, a tokrat je bil nekoliko premalo natančen. Do konca prvega polčasa še nekaj akcij, najprej za goste odlična obramba Radana, ki je bil res lepo razpoložen po novem strelu Belime Rodrigueza, še en predložek in gol za 0:2. Podal je Radujko, Leo Štulac pa je z glavo zatresel mrežo Rudarja za povišanje prednosti. Gol za 0:2. Leo Štulac je dosegel gol v tem prvem polčasu. Še zadnja akcija prvega dela in odbita žoga je prišla do Ederovića, ki je meril, ampak izkazal se je Tomič in žogo uspel odbiti. Polčas Rudar Koper 0:2, velika prednost za goste. V drugem delu še en strel Belime, tudi tokrat je bil malenkost premalo natančen, dober zaključek, a nekoliko čez gol. Potem napad za Velenjčane, odlična obramba Tomiča. Ederović je še enkrat več preizkusil svoj strel, pa nova izjemna priložnost in tokrat je bil pred vrati Nikola Tolimir. Njegov strel pa je zadel le soigralca, ostala je pri prednosti Kopra iz prvega polčasa. Ob koncu dvoboja so Velenjčani napadali, do gola niso mogli, Lotrič je nekoliko zgrešil, potem pa še skoraj avtogol Ferreire, ki je stresel prečko in ostala je pri prednosti Kanarčkov iz prvega polčasa. Tole je bila velika zmaga za Koprčane, ki še vedno upajo na direkten obstanek med prvoligaši, medtem ko so Velenjčani nekoliko više, ampak s tole zmago so zdaj nogometaši Kopra nekoliko bliže obstanku med prvoligaši. Imeli smo svoje priložnosti, ampak ta prvi zadetek v bistvu po naši napaki nas je presekal. V bistvu se nismo mogli pobrati. V bistvu oba zadetka smo dobili po individualni napaki prelahko, to se nam ne sme dogajati. Za drug polčas pa lahko pohvalim fante, res so hoteli priti nazaj v igro, hoteli smo priti na gol zaostanka in hoteli smo izenačiti. Mislim, da smo poskušali, imeli res veliko priložnosti, ampak se nam ni išlo. Ta tekma je, Koper je dal 2 zadetka, mi nismo dali in se že obračamo novi tekmi. Ne bih mogel, bila je dobra igra v prvom polovremenu, definitivno, proti Mariboru. Ja, psihološki efekt je bil, da smo se po vodstvu pomaknili nazaj in se nekoliko preveč obranili in nismo imeli te igre, ki nas je krasila na zadnjih tekmah. Danes smo imeli res ogromno situacij 2-1 in 3-2, kjer bi mogli nekoliko bolje odreagirati in rešiti tekmo mnogo prej. Tega nismo uspeli, ampak dejstvo je, da so fantje res izjemna skupina igralcev v naši slačilnici. Pokazali so izjemno borbenost in angažiranost, zdaj pa nas že v sredo čaka nova izjemno pomembna tekma proti Gorici.